Za poslansko skupino socialnih demokratov lahko odločno zatrdim, da smo prispevali vse glasove za podporo k izvolitvi mandatarja Zorana Jankovića. Lahko tudi povem, da na izvestno željo predsednika Boruta Pahorja so tudi osebno lahko videl njegovo obkrožitev za, tako da pri nas resnično ni nobene dileme glede glasovanja. Zavedamo pa se, da je situacija izjemno resna, da Slovenija še naprej nima vlade s polnimi pooblastili, zato to terja tudi pri socialnih demokratih temeljit premislek, kako ravnati naprej. Hvala. Ampak kaj to zdaj točno pomeni? A ste lahko malo bolj konkretni? Zelo konkretno lahko povem, da Slovenija seveda ne more delovati v takšnih razmerah ob nepopolnem vladanju in tudi ob nepopolnem delovanju državnega zbora. In to nam ne koristi niti na zunanjem političnem, niti na notranjem političnem področju. Skratka, to moramo resno analizirati in to je zdaj naša prva naloga, ki jo bomo seveda tudi upravili. Gospod, vi kakšnega svojega kandidata predlagali? O tem, da ste dali svoje glasove, potem tudi sicer ni dvoma, manjkata dva glasova pri Desusu. Kako bi to državotvornost komentirali? Tajno glasovanje, torej tajno glasovanje je bilo, tako da tega res ne morem komentirati. Pač poslanci so se odločili očitno tako, kot so se odločili. Vi ste socialni demokrati zdaj iskali kandidata? Hvala. Thank you.